pozdrav sem skupaj tudi z moje strani, kot sta povedala že kolegica in kolega, je Kongres Evropske ljudske stranke v Bonu, ki potekal 9. in 10. decembra letos, sprejel nekaj pomembnih dokumentov. Poleg že omenjene resolucije še dva nosilna dokumenta, prvi govori o socialno-tržnem gospodarstvu in drugi o klimatskih spremembah. Evropska ljudska stranka umešča socialno-tržno gospodarstvo v samo jedro svojega programa. Gospodarska rast in delovna mesta sta v skladu s to resolucijo osrednje gibalo materialnega razvoja in tudi edina realna podlaga za ustvarjanje blaginje. Pri klimatskih spremembah je v resoluciji jasno zapisano, da je za te spremembe človek soodgovoren. Zato je človeštvo in politika odgovorna tudi za preprečevanje negativnih posledic klimatskih sprememb. Razvite države morajo v tem pomagati manj razvitim. Resolucija Evropske ljudske stranke je z tega področja klimatskih sprememb je bila neposredna podlaga za odločitev, ki je dan kasneje sprejel Evropski svet kot podlago enotnega nastopa Evropske unije na svetovni konferenci o klimatskih spremembah v Kopenhagnu. Ravno ta resolucija pač spodbudila voditelje evropskih držav, da so sprejeli zavezo o razmeroma visokem znesku, ki ga bo Evropska unija oziroma ki ga je Evropska unija pripravljena prispevati državnemu razvoju, zato da tudi oni prevzamejo ustrezen delež naporov za zmanjšanje izpustov toplogrednih plinov v ozračje. Kongres je sprejel tudi nekaj izrednih resolucij, manjše število kot na večino prejšnjih kongresov, zaradi tega so te doživele tudi večji pomen in večjo razpravo, tako na samem plenarnem zasedanju, kot tudi na pripravljalnih odborih. Ena od teh 4 izrednih resolucij je tudi resolucija Kongresa Evropske ljudske stranke o totalitarizmih, katere vsebina je bila že prej deloma predstavljena. Tisto, kar zaskrbljuje, ko beremo to resolucijo, je to, da pravzaprav vse točke te resolucije, tudi tiste, kjer Slovenija ni neposredno omenjena, je pa omenjena v dveh, govorijo o razmerah pri nas. In razprava o tem je bila za nas, ki smo prišli iz Slovenije, v določeni meri neprijetna, ker so se pojavljalo vprašanje, kako je mogoče, da je Slovenija prišvercala v Evropsko unijo, v unijo, ki jo združujejo enake demokratične vrednote, med katerimi je tudi vrednota spoštovanja človekovih pravic na visokem mestu. Toliko nostalgije po nekem totalitarnem režimu, kjer so bile te vrednote in te pravice drastično kršene. Dvomim, da smo lahko dali vse odgovore na takšno vprašanje. Kot rečeno, resolucija neposredno obsoja in izraža zaskrbljenost zaradi konkretnih pojavov poveličevanja kršenja in kršiteljev človekovih pravic v Sloveniji in tudi poveličevanja osebnosti in simbolov totalitarnega režima. Ta resolucija je bila sprejeta soglasno na kongresu, na katerem je bilo verjetno preko 80% vodilne evropske politike, med njimi predsedniki vseh ključnih evropskih institucij, Evropskega parlamenta, Evropske komisije, Evropskega sveta, aktualni predsednik in bodoči stalni predsednik, do predsednika Evropskega odbora regij, tudi večino predsednikov vlad ali držav iz Evrope, tako iz držav članic Evropske unije, kot tudi iz držav kandidatov oziroma opazovalk. Mene osebno preseneča, da v Sloveniji ni bilo nekega odziva na to dejanje, ker bo v prihodnosti ta resolucija seveda močno vplivala na pogled od zunaj na Slovenijo.
se mi zdi, da tisti, ki ta resolucija najbolj tangira, to dejstvo preveč omalovažuje in podcenjuje.